Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dober večer in dobrodošli v prvem februarskem tretjem polčasu. Za plavalci Neptuna je uspešen nastop na zimskem državnem prvenstvu v Mariboru. To bo osrednja tema našega nocojšnjega tretjega polčasa v rubriki V središču. Ostale teme razkriva napovednik. Kegljavke Celja blizu zaključnega turnirja Evropske lige. Tajfun si bo v zadnjih štirih krogih skušal priigrati obstanek v Ligi ABA. Košarkarice Atleta prvi del sezone v državnem prvenstvu zaključile brez poraza. Lokalni rokometni derbi celjskim Mesninam. Kegljavke Celja so v prvi tekmi četrtfinala Evropske lige na domačem kegljišču 6-2 premagale hrvaškega predstavnika Admirali Zagreba. Povratni dvoboj bo 20. februarja v hrvaški prestolnici, skupni zmagovalec pa se bo uvrstil na zaključni turnir Evropske lige, ki bo od 1. do 3. aprila v nemškem Bambergu. Kegljavke Celja so v prvi tekmi četrtfinala Evropske lige na domačem kegljišču v Golovcu 6-2 premagale hrvaškega predstavnika Admiral Zagreb. Povratni dvoboj bo 20. februarja v hrvaški prestolnici, skupni zmagovalec pa se bo uvrstil na zaključni turnir Evropske lige, ki bo od 1. do 3. aprila v nemškem Bambergu. Celjske kegljavke so se v Evropsko ligo vključile v drugem krogu in za nasprotnice dobile zagrebški klub Admiral. Ta je v prvem krogu izločil avstrijsko ekipo iz Sanpoltna. Pri Celjankah so nastopile Saša Črep, Anja Kozmus, Eva Sajko, veteranka Mira Grobelnik, Barbara Fidel in Nada Savič. Posamični zmagi sta najprej dosegli Črepova in Kozmusova, a sta Sajkova in veteranka Grobelnikova izgubili. Tako je bilo stanje pred zadnjim parom tekmovalk izenačeno. Ja, na koncu smo uspeli zmagati, začeli smo zelo dobro. V prvi skupini sta obe zmagali, igralki dobro odigrala Saša Črep. Žal smo pa v tem drugi skupini pa precej popustili. Obe tekmovalkice zgubili in to na rezultatih nasprotnic, ki niso bili tako visoki. Tako da je bilo komaj 2-2 in še le nekaj keglov razlike. Na koncu sta Barbara Fidel in Nada Savič stvari postavili na svoje mesto. Skupaj so gostiteljice podrle natančno 111 keglov več od Hrvatic. No, končno smo v zadnji skupini tudi potem Barbara dobro zmagala, Nada v zadnjem setu zdržala pritisk nasprotnice. Tako da 6-2 je kar soliden rezultat, imamo pa slabo razliko v setih, to se pravi, da v Zagrebu več kot poraz 5-3 si ne smemo dovoliti, da gremo naprej. Tekma je bila zelo težka, pač celjsko kegljišče je specifično in če se ne ujame, če nimaš pravega občutka, je zelo težko igrati. Trenutno nisem v take formi, kot bi si želela biti, ni pravega občutka, zato se trenira, da se bo izboljšalo do 22. ko je povratna tekma. Celjanke ne poznajo zagrebškega kegljišča, kar zna vplivati na njihovo predstavo. Vedno ima domačin nekako prednost na domačem kegljišču, ker ga poznajo. Naše deklete pravzaprav na tem kegljišču še sploh nikoli niso tekmovale. Mi smo že v Zagrebu bili večkrat, vendar na drugih kegljiščih. In to je kar na precejšna prednost. Če poznaš steze, če veš, kam je kjera nagnjena, kako to pada. Tako da, zdaj, če je ekipa izkušena, dobra, potem se dosti hitro spozna kegljišče in nekako ujame svojo igro. Medar ponavadi vedno nekaj ločajo, gre za to. No, jaz upam, da nam ne bo kegljišče delalo problemov in da bomo dobro začeli. Važno je pa dober začetek, kajti če slabo začneš, potem nasprotnik dobi polet in je kar težko ga loviti potem. Celjski strateg Lado Gobec še nekaj časa ne bo mogel računati na poškodovano Rado Savič. Rada Savič je bila konec novembra operirana na koleno, imela težave. Mi smo mislili, da bo nekje začetku februarja že začela s treningi, tako je bilo rečeno. Ampak je žal potem imela eno prometno nesrečo tu na prehodu za pešce, je neprevidn voznik zbil in je seveda to je pa zdaj celo situacijo spremenilo, tako da šele sedaj odhaja v drevališče in jaz mislim, da ona pred kjem mesecem, aprilom, majom, ne bo mogla začeti trenirati tako lažje, tako da za spomladanski del sezone je praktično zgubljena. Povratno srečanje je na sporedu 20. februarja. S
Skupne zmagovalke bodo v začetku aprila nastopile na zaključnem turnirju, ki ga bo gostil bavarski Bamberg. V slovenskem derbiju 22. kroga Lige ABA so košarkarji Tajfuna 77 proti 69 izgubili na gostovanju pri Olimpiji. Aktualni državni prvaki so doživeli že 8. zaporedni poraz in so na dnu prvenstvene razpredelnice. V zadnjih 4 krogih se bodo skušali izogniti zadnjima dvema mestoma in s tem izpadu iz tega regionalnega tekmovanja. Šentjurčani so se na začetku tekme še lovili, potem pa prikazali zelo dobro predstavo, spravljali v obup gostitelje, ki so pred zadnjimi 5 minutami zaostajali za 5 točk, a se na koncu vseeno veselili zmage. Z 18 točkami je bil v dresu Tajfuna v Ljubljani najučinkovitejši Sandi Čebolar. Mislim, da tudi fantom nimam kaj zameriti. Kar je najbolj pomembno v tem trenutku je to, da v bistvu po neki tisti seriji težkih pa zahtevnih tekem proti najboljšim ekipam v ABA ligi, da smo kljub temu, da je tudi že marsikdo govoril, da smo psihično zdaj v slabem stanju dokazali, da v bistvu smo tekmo odigrali na visokem nivoju in da smo bili čisto enakovredni z Olimpijo. Mislim, da po mogoče malo slabšem začetku, potem v bistvu tudi večji del tekme tekmo kontrolirali, na koncu pa malo nezbranosti, malo nesreče in pa mislim, da je potem na koncu zaradi tega pa tudi Olimpija zasluženo zmagala. Tudi v dvorani Stožice je za vzdušje poskrbela navijaška skupina iz Šentjurja, šentjurski vitezi 2-15. Ta se pojavlja skoraj na vseh tekmah Jadranske lige. Mislim, da dejansko tudi oni čez sezono rastejo, se razvijajo in mislim, da je bilo prav dobro videti zdaj v Tivoliju, kakšno vzdušje so naredili, pa ne samo kakšno vzdušje, ampak predvsem v kakšnem številu so prišli in mislim, da so nam vsem skupaj, tako naše ekipi, kot tudi celemu mestu Šentjur, lahko v ponos in pa tudi eden tistih del cele naše ekipe, ki mislim, da bo na koncu zelo pomemben pri vsem tem rezultatu, ki ga v letošnjem letu nekako skupaj ustvarjamo. In jaz sem zelo vesel, da nam je zdaj v teh zadnjih 2 letih poleg vseh teh rezultatov uspel zgraditi in pa vzpostaviti tudi neko pozitivno vzdušje okrog kluba in pa v samem mestu in mislim, da je to tista prava pot, ki se mora potem Šentjurju nadaljevati tudi naprej. Šentjurski košarkarji v Jadranski ligi poraze nizajo od začetka meseca decembra, ko so nedvomno že načeti, a se kljub temu ne dajo. Trener Dejan Mihevc v zadnjem obdobju zelo pogreša poškodovana Seolo Clarka in Emirja Zimiča. Mi smo ekipa, ki dejansko, kar se je pokazalo zdaj, ne samo v tem letu, ampak tudi v prejšnjem letu, da edino takrat, kadar vsi skupaj odigramo tako v obrambi kot tudi v napadu, takrat lahko premagamo vsakogar. Ne more se nam zgoditi, da nekdo manjka, predvsem pa ne to, da tisti, ki so, da mogoče kdo ni 100% čist prestari. Ne? In takrat, ko res igramo ekipno, ko delujemo kot ekipa, takrat, tako sem že rekel, lahko premagamo vsakega. Če pa nam samo eden manjka, pa potem imajo tudi vsi ostali večje možnosti. Ne? Do konca rednega dela sezone Jadranske lige ostajajo 4 krogi, v katerih bo Tajfun, ki je sicer še vedno na zadnjem mestu, lovil obstanek v Jadranski ligi. Šentjurčani bodo gostili Partizan in Igokejo, gostovali pa bodo pri Metalcu in v Skopju. Pred nami so zdaj pač nasprotniki in pa tekme, s katerimi mislim, da če bomo odigrali na tak način, ko sem prej rekel, da bomo vsi skupaj dali na igrišču vse, da če bo vse posreči, da se nam tudi poškodovana dva igralca vrneta, mislim, da imamo tudi potem enakovredne možnosti in pa možnost tudi, da zagotovimo pač ta obstanek. Prvi nasprotnik bo v soboto Metalac. To bo zahtevno gostovanje za sedbe Dejana Mihevca. Metalac je sigurno ena bolj neugodnih ekip, predvsem takrat, ko igrajo doma, kar mislim, da so dokazali letos že večkrat. Večino tudi svojih zmag so dosegli doma. Tudi proti vsem tem najmočnejšim ekipam so bili zelo blizu. Ne, na zadnje so do zadnje minute bili v egalu oziroma celo v prednosti CD-vito z budučnostjo. Zdaj zadnja 2 kola nazaj oziroma zadnjo domačo tekmo zgubili 7 točk, zvezdo namučili, tako da mislim, da nas čaka ena težka tekma, na katero pa sigurno moramo biti maksimalno pripravljeni, moramo iti dol na zmago, ne na zadnje, zmago lahko zelo veliko pridobimo in
jaz verjamem, da bodo fante in pa vsi skupaj, da bomo dali vse od sebe, da nam to potem tudi uspe. Prihodnji teden bo v Celju gostoval beograjski Partizan. Košarkarice celjskega atleta so prvi del državnega prvenstva zaključile z maksimalnim izkupičkom 10 zmag na prav toliko tekmah. V zadnjem krogu prvega dela sezone so v svoji dvorani 77-68 premagale ekipo Maribora. Na zadnji tekmi so Celjanke zasluženo premagale Mariborčanke. Igra sicer ni bila blesteča, a dovolj dobra za nadaljevanje niza neporaženosti. V bistvu tekma z Mariborom je vedno težka. Nekak je problem, ker z ekipami, kot je Maribor, mogoče malo težko uveljavimo tiste svoje naše prednosti. Se mogoče včasih malo zmedemo, pač hočemo iti z pravim pristopom v tekmo, ampak včasih je to malo problema, ampak vseeno, pol poskušamo dati vse od sebe in na koncu se nam nekako uspeva, ampak se mi zdi, da se mogoče kar moramo fajn potruditi. V prvem delu sezone domačega prvenstva so Celjanke na 10 tekmah upisale prav toliko zmag. Pred drugim Triglavom imajo 2 zmagi na skoka. Prvi del, kar se tiče državnega prvenstva, ja, brez poraza je, ampak se mi zdi, da s tem ne moramo še liho ceniti, da je bilo brez napak in popolno. Jaz mislim, da imamo še dost dela, da napredujemo in da izboljšamo našo igro, ki pa ni pač na najvišjem nivoju, tako da tukaj nas čaka še veliko dela. Celjske košarkarice pa še kako pogrešajo Jadransko ligo, katero so v letošnji sezoni predčasno zaključile. Grenak priokus tako torej ostaja. V bistvu kar zelo pogrešamo, ko gledamo te tekme, ki jih zdaj ostale ekipe igrajo. Je zelo grenak priokus, ker pač smo si res želeli biti del tega in mislim, da bi bile tudi sposobne biti del tega, ampak nimam kaj, pač tako se je šlo. Smo mogli dvigati glave in iti naprej. V drugem delu sezone se bo atlet pomeril z vsemi nasprotnicami, s katerimi se je že v prvem. Nobenih skrivnosti ni in jih ne more biti. Eni druge zelo dobro poznamo. Poznamo kvalitete in slabosti, tako da bomo poskušali vse te njihove slabosti napadati in pokazati vse naše kvalitete. Drugi del državnega prvenstva pa bodo Celjanke začele 13. februarja, ko bodo gostile Maribor. V letošnji sezoni se kot kaže obeta ogorčen boj za naslov državnih prvakin med Celjankami, Grosupeljčankami in Kranjčankami. Pač vsako leto je zanimivo, no leto se mi zdi, da bo še posebej. Mi se zavedamo, da nobena zmaga ni samoumevna in mi bomo dali vse od sebe, da poskušamo obraniti naslov. Vem, da bo to zelo težko, mogli bomo res se maksimalno potruditi, pokazati res najboljše, najkvalitetnejše igre in se res tako nadejati mogoče uspeha, bo pa zelo težko in ni nič pričakovano. V lokalnem derbiju ženskega rokometnega državnega prvenstva so rokometašice Celja celjskih mestnin s 31-25 premagale ekipo Žalca. Celjanke so 17 točkami trenutno na 3. mestu prvenstvene lestvice. Žalčanke so jih na 8. zbrale 10. V tekmi ženske prve rokometne lige sta se v lokalnem obračunu sestali vrsti iz Celja in Žalca. Gostiteljice so na koncu upravičile vlogo favoritin in zmagale z 31-25. Žalčanke so po visokem zaostanku v drugem polčasu znižale razliko. Celjske mestnine ostajajo na 3. mestu prvenstvene razpredelnice. Prvo medsebojno srečanje v aktualni sezoni so Celjanke dobile za 9 zadetkov in tudi v prvem polčasu je kazalo, da se Žalčankam ne obeta nič dobrega. Po pol ure je bilo na semaforju kar 20-8, gostujoči trener Jernej Golograd pa svojih igralk ni mogel predramiti niti z minutama odmora. Domače rokometašice so drugi polčas nadaljevale začetno šestorko. Vseeno so bile v drugem delu veliko bolj konkretne gostje. V četrt ure so dosegle enako učinek kot v prvem polčasu in Celjankam le 3-krat dopustile zadeti. Nekajkrat je razlika znašala le še 5 zadetkov, a gostje bliže niso mogle. Pija Hren je bila z 8 zadetki najboljša pri gostiteljicah, postavila pa je tudi končni izid 31-25. 7 zadetki je tesno sledila Katarina Regner.
Pri Žalčankah je 10-krat zadela leva zunanja igralka Jasna Turnšek. Vemo, da je težko celi 60 minut igrati 100%. Seveda je bil mal padec koncentracije v napadu in to so znale naše izkoristiti nasprotnice, vendar smo se uspeli spet pobrati in razliko varno pripeljati do konca. Da ste v prvem polčasu bili odlični v obrambi, zelo malo prostora ste dopuščali, v drugem polčasu pa je bilo drugače. Precej prostora, ki so ga Žalčanke potem proti koncu tekme izkoristile in potem niste mogli na koncu ponuditi priložnost mlajšim soigralkom. Ste to tudi omenili sedaj svojim varovankam? Ja, seveda. Jaz stremim za tem, da bi igrali, da bi igrali vse igralke, vendar danes je bila pač taka situacija, da na koncu se nam padla manjša koncentracija, kot sem že prej omenil, in posledično to smo morali pustiti te starejše, malo bolj izkušene igralke notri, da so to pripravili do konca. Pred kratkim ste v četrtfinalu ženskega pokala zelo dobro parirali Krimovkah. Verjetno ste zelo ponosni še vedno na ta rezultat. Nam je zmeram proti eni zelo dobri ekipi, igramo zmeram dosti dobro, kvalitetno. Ni se nam išlo, zgubili smo za en gol, lahko bi jih presenetili. Jaz bi bil zelo vesel, seveda sem pa ponosen, da smo jim tako dobro parirali in jim malo zadali tudi malo grenek priokus. Naslednji teden se prav tako odpravljate proti glavnemu mestu, ampak proti ekipi, s katero pa nimate najboljših izkušenj začetka prvenstva. Ja, se pravim, da naša rak rana je bolj, so te ekipe, ki so nekje bile malo niže rangirane, vendar zdaj se vidi, da vsi znajo igrati rokomet, tako če malo se opustiš, jih lahko dobiš po grbi. Nam se je tudi spet danes malo pokazalo, da tukaj ne moramo še na tem nekaj narediti, pa jaz mislim, da se bo nadaljevanje prvenstva dobro izteklo za nas. Sicer je sedaj že drugi rokometni vikend, prej je bil enomesečni promor, ki je sicer tradicionalno rokometu, ali ocenjujete, da ste ga dobro izkoristili? Mi zmeraj pridemo v formo, pa je malo premora, pa spet malo opademo, se zdvignemo. Seveda je bilo dobro, naredili smo ene take mini priprave v početrtko. Bilo je super vzdušje, bili smo malo skupaj, nekatere so mogle iti za reprezentanco, mladinsko reprezentanco in kadetsko. Trenirali smo dobro, odigrali tudi eno prijateljsko tekmo in se pripravili za nadaljevanje prvenstva. V soboto Celjanke čaka gostovanje pri Ljubljani, s katerimi so v prvem delu nekoliko presenetljivo izgubile. Izvirska voda iz zaščitenega gozdnega izvira Lurd. Oda. Le voda. Iz tokratne akcije odličnih nakupov smo za vas izbrali sveži krofi le 42 centov in sončnično olje Zvezda kar 50% ceneje. Tuš, vaš slovenski trgovec. Da boste za Valentinovo preživeli kar se da prijetne trenutke, nas obiščite, da boste v toplini vašega doma sebi in svojim najdražjim podarili čarobno vzdušje ob soju svečki in omamnih vonjav. Sveče Šeško, Tkalska 17, Celje. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Italia! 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 Italia!
Spoštovane gledalke, dragi gledalci, po oglasih smo nazaj v srednjem delu nocojšnjega tretjega polčasa. Namenili ga bomo plavanju, kajti za plavalci praktično vseh slovenskih najboljših klubov je zimsko državno prvenstvo, ki ga je letos gostila štajerska prestolnica Maribor. Na njem pa so bili zelo uspešni tudi plavalci celjskega plavalnega kluba Neptun. Domov so se vrnili s kar 12 medaljami in 37 nastopi v finalih. V našem studiu pozdravljam trenerja celjskega kluba Martina Karlina. Lepo zdrav, dobrodošli. In pa zelo obetavno, mlado, tudi že uspešno plavalko, Zalo Borenšek. Zala, lepo zdrav tudi tebi. Najprej vaša ocena, že sem omenil uvodoma, 26 plavalci ste nastopili, 12 medalj, kopica osebnih rekordov, 37 final. Takole, na prvi pogled zagotovo visoka ocena. Ja, na prvi pogled zelo visoka ocena. V bistvu najbolj veseli, da smo skozi vse kategorije napravili napredek. Se pravi, nismo več samo na eni naši najboljši plavalki, Anne-Marie Košak, ki je bila izredno uspešna na tem prvenstvu, ampak smo priklopili mladince, kadete, kadetinje. Tako da v bistvu zdaj ta piramida zgleda mečken bolj stabilna, kot je zgledala recimo pred enim letom. In se veselim, kako bomo vse to spravili naprej. Če se najprej ustavimo pri vaši najboljši plavalki Anne-Marie Košak, dejali ste, da ste zadovoljni. Mogoče beseda dve o njenih rezultatih in nastopih v Mariboru. Mogoče bi začel raje s tem, da je letos bilo za njo zelo prelomno leto. Ona se je preselila v Ljubljano, tako da med tednom živi v Ljubljani, trenira pri plavalnem klubu Olimpija, pri v bistvu mojem bivšem plavalcu, Poljaku Alešu. Obenem pa začela resno študij fizkulture oziroma DIF, ne, po domače smo rekli DIF, in je v bistvu izredno dobro združila in fakulteto in plavanje. Jaz sem tukaj bolj pričakoval, da bo mogoče določen zastoj pri plavanju, ker se je res 100% posvetila fakulteti, ampak je tudi ujela ta ritem in zdaj s temi rezultati v Mariboru dokazala, da je res ena najbolj perspektivnih plavalk vseh časov v Sloveniji. In nekako skozi tudi na tej meji do reprezentance in posledično velikih tekmovanj. Ja, Mina so že prvi dan, ko sem jo spoznal, se pravi pred približno letom in pol, ko sem nekje ocenil njene sposobnosti in zmožnosti, tega pritiska reprezentančnih norm med nama nikoli ni bilo. Tudi ona ni nikoli lovila to neki nasilo in moja ocena je, da če bo z nekim normalnim še razvojem naprej, bo z lahkoto zajela te reprezentančne kvote in potem hodila na te največje tekmovanja. Še zmer je pa za njo, tako kot je bilo na prvem sestanku pred letom pa pol, mene zanima Tokio. Poleg nje pa kupica mlajših plavalk in plavalcev, ki so tudi posegli po visokih mestih. Ja, super ocena, res, mladinci, mladinke, Zala, Nik, nimamo tukaj sicer neke širine, imamo pa širino pol dol pri kadetinjah sploh, kadeta 1-2, zelo perspektivna fanta, se redno uvrščala v finale, in pa te kadetinje letnik 2002-2003, ki zdaj že trkajo na reprezentančna vrata, priklopili smo čist, Taja Gerčer druga, 200 hrpno, štafeta tretja, kadetska, vodeniki za dve medalje, Saška Podpečan v špici, kravlistk, delfinistk, Aja Vezenšek se razvija, Pija Popovič, imamo tukaj letnik 2-2, 2-3 res in mi je užitek delati z njimi. Zala, kako si ti doživela to državno prvenstvo, v katerih disciplinah si nastopila, beseda dve o rezultatih, o tvojih nastopih? Jaz sem bila s tem državnim prvenstvom zelo zadovoljna. Najboljše rezultate sem dosegala v 50 in 100 metrov kravl, pa tudi v drugih disciplinah sem se uvrstila v finale. Najbolj pa sem bila zadovoljna s kravlom. Si pričakovala nekako že pred odhodom Maribor, da boš tako visoko, ali je to na nek način presenečenje? Na 50 metrov kravl sem imela tretji čas in sem upala, da bom medalja. Na 100 kravl pa sem bila zelo presenečena. Je precej večji pritisk na takšnih tekmah, kot je državno prvenstvo, kot recimo na nekih mitingih, kjer pod narekovaje ne gre tako zares? Ja, je. Bolj se pripravljamo, več imamo popuščan in je bolj naporno. No. Povej nam malce več o sebi, zakaj pravzaprav plavanje, kdaj si začela,
kako je potekala tvoja karijera recimo zdaj do danes? Začela sem v drugem razredu osnovne šole. Skozi plavam že pri Neptunu. Najbolj sem bila uspešna v zadnjih dveh letih. Najbolj pa je... Kdo te je navdušil, recimo, da si se odločila sploh za plavanje? Starši so mi predlagali, da bi šla nekaj trenirati in potem so mi rekli plavanje. In ti ni žal? Ne. Gospod Karlin, kje je pravzaprav celjski klub zdaj med kopico teh slovenskih klubov na tem prvenstvu? Mislim, da je nastopilo čez 450 tekmovalcev iz 26 klubov. Kaj zdaj recimo ta skupek dosežkov rezultatov pomeni v slovenskem merilu primerjaje z ostalimi klubi? Prvo, če rečem recimo 26 plovalcev, to je v vrhu slovenske. Prav mislim, jaz teh podatkov natančno nimam, ampak mislim, da smo nekje peti, šesti klub, mogoče celo manj, po količini plovalcev, ki so plavali na tem državnem prvenstvu. Za letošnjim letom, ko smo razširili ta v bistvu nabor medalistov, ne, tudi za štafetam smo ratali konkurenčni, smo tukaj nekje tudi po rezultatih pa po številu medalj tukaj nekje na petem, do petega, šestega mesta, je pa potem zelo, kako se ti neka tekma posreči, ne, bi mogoče lahko še kakšno zlato dobili, še kadeti v štafeti, smo pač bili dvakrat četrti za minimalnim zaostankom, ne, in to mene kot trenerja zelo boli. Tukaj smo spustili določene priložnosti, jaz ne rečem, da niso punce dale vse od sebe. Ne, so, ampak vedno je še tukaj neka možnost dati več od sebe, se še približati. In tukaj smo na zelo dobri poti in smo v vrhu slovenskega plavanja, ne mogoče po samih zlatih odličjih, ne, ampak po številu medalj, po številu nastopov, po številu finalistov. Povejte nam, kaj vse ste imeli letos v tej zimski sezoni, to državno prvenstvo je bilo zagotovo vrhunec, kaj pa pred tem verjetno številne tudi druge tekme, takšni in drugačni mitingi? Ja, jaz sem v prvem sestanku in staršom in plavalcem, ki smo ga imeli v začetku septembra, ko se je sezona začela, sem vse opozarjal, da bo to ena najkrajših možnih sezon sploh, ker smo imeli lansko leto državno prvenstvo praktično do 7. avgusta, ne, je bilo zelo malo regeneracijskega časa in takoj smo nadaljevali z delom in smo naredili eno fenomenalno potezo, zdaj to lahko rečem ob teh rezultatih, da smo prvih 14 dni priprav upravili v septembru v Ptujskem bazenu, v bistvu so nam fantastične pogoje za september nudali in smo praktično 14 dni trenirali bazično v 50-metrskem bazenu na Sončku in to se je poznalo tudi na koncu na rezultatih. Vmes so bili mitingi, neki močnejši za delom ekipe Zagreb. Mi se vedno bolj orientiramo na ta vzhod, ker je tudi finančno izredno bolj zanimivo. Ne, in tudi kvaliteta in objektov in plavanja je na v bistvu prostorih bivše Jugoslavije izredno visoka in to nam izredno paše. Blizu, cenovno, kvaliteta in se držimo teh destinacij. Banja Luka, Beograd, Zagreb, Reka. V kratkem greste na Reko? Ja, zdaj gremo kot zadnji del zimske sezone oziroma že prvi del letne sezone. Se naslednji vikend z močno ekipo odpravljamo na Reko v najlepši objekt, športni objekt. Mislim, da je bil leta 2008 proglašen kot najlepši objekt in je res fantastičen bazen. In tukaj pričakujem tudi dobre rezultate v dobrem objektu, da nam to že mečkan diha za vratnik na letni sezoni, da že zdaj zagrabimo dobre rezultate v 50-metrskem bazenu in potem moramo napadati te boljše rezultate skozi vso sezono, ki se pa konča konec julija oziroma prvi vikend avgusta na Ravnah z državnim prvenstvom. Zala, malce nam opiši, kako ti treniraš, tudi Zata je bila na nek način letos prelomnica iz osnovne šole, si šla v srednjo šolo, kako je praktično mogoče usklajevati na eni strani šolo, ker so zagotovo tudi velike obveznosti, na drugi strani šport, ki se ga ti greš že kar resno, če takole v žargonu rečeva? Ja, na začetku je bilo res malo hudo, ker je bil res tist preskok, tudi v šoli sem zdaj dlje. In kasneje pridem iz šole, treningi pa so vedno pač bolj naporni.
Sicer smo pa pač povišali kvaliteto treninga, drugače pa se že navajam na ta tempo. Treniraš kako, samo enkrat dnevno, dvakrat? Treniram dvakrat dnevno, zjutraj imam trening 1,5 ure, potem popoldan 2 ure in pa včasih še fitness. Kdaj potem vstaja zjutraj, če je že trening pred poukom? Ob 5 in ob 6 imamo trening. In se da? Ja. Povejte nam, kako ste zadovoljni s pogoji, ki jih imate. Tu smo večkrat načeli to temo bazena, prehoda iz zimskega v letni bazen, ampak lani se vam je to kar dobro išlo. Najprej pohvalim upravo predsednika, pravo Mitjo in upravo, res se bori za vsak centimeter vode, za vsak meter vode, za vsak trening. Jaz sem kar dost neugoden trener, pač jaz bom vedno za svoje plavalce hotel vedno najboljše, ne, in tudi vedno ne more klub zagotoviti to, kar bi si jaz želel, kar pa ne pomeni, da ne bom tudi v bodoče strmel čim boljšimi pogoji. Pogoji v 25-metrskem bazenu tukaj so fantastični, ne. Sicer smo v 25, ampak se da tudi iz tega bazena marsikaj. Poletje pa tukaj ne skrivam ni nič novega. Pogledali bomo v nebo, če bo voda 23, 24 in več, skakčemo v Celju, če ne se usedemo v kombi in peljemo na Ptuj. Klub raste za temi rezultati, uprava raste. Lahko povem, da vedno več klub sam participira za plavalce, plačuje štartnino, tudi zdaj nam bo pokril celo to akcijo Reko. Ne? Tako da lahko tukaj samo ocena maksimalna. In če bi tukaj recimo rezultati ne bi bili na tem nivoju, ki smo jih zdaj pokazali v Mariboru, bi jaz že imel nek občutek, da pa mogoče zdaj uprava je mogoče nekje na našem ali pa že korak pred, tako da zdaj pa ni. Tako da smo še vedno se borimo, da skupaj jaz z plavalci v bazenu, oni pa z logistiko, organizacijo, financam pomagajo odzadi, kar je edino možno, pač da se pričakuje napredek. Glede na to, da širite to bazo, da je vedno več tekmovalcev uspešnih tudi na državnem prvenstvu, se zdi, da je verjetno tudi zanimanje med mladimi za plavanje raste ali se motim? Zanimanje je fantastično. Mi smo lansko leto odprli novo kategorijo mlajši dečki in deklice, ki zdaj ta vikend potujejo v Ljubljano. Jih bom šel tudi samo soboto pogledati, bom malo združil pač bom šel malo prijatelje, glede na to, da sem Ljubljančan pogledati, tudi malo tamale, so zelo zagnani, tudi trener je izobražen, mlad fant, pripravljen delati, tako da imamo od zadi mlajše dečke deklice, nekje skupino približno 18-20 plavalc in plavalkov in smo pa od spodi že nastavili letnik 2008-2009, ki tudi že pač tvori neko ekipco, ki bo v perspektivi tvorila resen del tega letnika. Ne. Mečken me skrbi od zadi to, da imamo mi več plavalcev, kot imamo realno prostora v bazenu. In to bi lahko bil z leti problem? Zdaj, to je pač potem tudi odločitev politična, kar se tiče kluba, koliko je smiselno oziroma koliko lahko od spodi širino zajamemo širino v neki sredini, kot je Celje. Ne? Imamo tukaj tudi mali bazen, zelo obiskan, ta mali plavajo, skačejo, tako da bazen je od 4 naprej do 7 je poln Neptunovih plavalcev. Računam, da je tukaj nekje med 100 in 150 otrok redno skače v vodo. Prej so omenila Reko, na nek način začetek priprav za poletno sezono. Kaj vas letos čaka v njej? Vemo, da bo državno prvenstvo v Ravnah na Koroškem. To bo verjetno eden izmed vrhuncev poletne sezone. Kako ste pravzaprav zastavili plan in katerih tekem se boste udeležili? Recimo, če začnem gor, ne, se pravi Anemarie Košak, nobenih pritiskov, gremo iz tekme v tekmo, ona je izredno blizu tukaj reprezentančnim nastopom, ni pa to noben ne pogojujeva, niti se o tem ne pogovarjava. Ko bo izplavala nek kvaliteten rezultat, jo bo selektor povabil in bo v reprezentanci. Da bi zdaj na vse kriple neki lovili neke reprezentančne norme, ne. Tako da smo spet postavili za komplet ekipo državno prvenstvo, konec avgusta, vmes sta pa 2-3 močni mednarodni mitingi,
kjer se tudi kalimo, pa spoznavamo konkurenco drugih držav in smo tudi tukaj, smo zelo konkurenčni, sploh pri mlajših letnikih. Ne. Špica v Sloveniji pomeni špica tudi širše. Tudi četveroboj bo, kjer bodo tudi nekatere vaše mlajše plavalke v krogu kandidatov za reprezentanco. Ja, super, sem zadovoljen. Izredno smo odplavali to državno prvenstvo, kljub parim napakam in tukaj zdaj na selektorju, da bo pač izbral in tukaj pričakuje mogoče možnost 3 do 4 kandidatk za ta miting, lahko se pa zgodi, da tudi nobena ne bo. Ampak jaz s tem nisem, mislim, mi nimamo tukaj nekih moramo, za dobrim plavanjem bo selektor povabil in to je popolnoma naravno. Za ne prav dobrim pač ne. Zala, kako ti gledaš na letošnjo poletno sezono, kakšne cilje si postavila, kaj te vse čaka? Ja, najraje bi ponovila pač uspehe iz zimskega državnega prvenstva ali pa odplavala še boljše rezultate. Si tudi ti mogoče potihoma želiš, da bi bila v krogu teh kandidatov, kandidat, ki bodo nastopili na tem četveroboju, gre seveda za slovensko reprezentanco? Ja, želim si, da bi lahko prišla na četveroboj, vendar bomo videli, kakšni bodo rezultati. Tvoji dolgoročni cilji, če pogledava nekaj let naprej, kaj si želiš v plavanju, kaj so tvoje sanje, če tako rečem? Ja, rada bi se udeležila kakšnega večnega tekmovanja in pač to je to. Imaš kakšno vzornico, kar se tiče naših ali pa svetovno znanih plavalk? Ja, najbolj so mi vzorniki naši plavalci, ki jih pač lahko pozujem na vsakem tekmovanju. In, ja. Ih skušaš posnemati. Ja. Kakšno kariero napovedujete zali? Ja, jaz mislim, da si tukaj že zelo hiter, da ima doma največjo vzornico. In jo lahko ima, ker moja ocena je, pač, da je Anne-Marie Košak najbolj perspektivna slovenska plavalka, pri 20 letih popolnoma še neizčrpana, neiztrošena, praktično vso kariero pred sabo. In mislim tukaj tudi, ker sem malo povezal, vedno Kanči pride, petek, sobota, pripravljam skupne treninge, obe sta bolj kratko progašiči, s tem, da Zala še nisem rekel zadnje besede, ne, ona bi 50-100, jaz mislim, da je bolj primerna tudi za 200. In tukaj mislim, da je bil ta viden napredek, da lahko tudi za Anne-Marie kaj potrenira, da ni več to razlika ekstremna, ne, in tukaj je tudi samozavest avtomatično naraste. Hvala obema za obisk v našem studiu. Uspešne rezultate želimo seveda tudi v poletni sezoni, tudi o tem bomo poročali v naših oddajah. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, s tem smo do konca pripeljali nocojšnji 3. polčas. Hvala, ker ste bili v naši družbi v nedeljo. Ne pozabite na našo športno oddajo Celjski športni vikend. V njej si boste lahko ogledali posnetek košarkarskega obračuna med Zlatorogom in Šenčurjem. V petek pa znova nasvidenje v naslednjem 3. polčasu. Lepo se imejte in lahko noč.